Scuzami, mi vuoi? Che dubbio ha? Introducing first, in the blue corner, his professional record is 0 win, 1 loss. He stands 176 centimeters tall. He weighed in at 70.5 kilograms. In the blue corner, ladies and gentlemen, Ibrahim Shabani. Now introducing his opponent, in the red corner, his professional record is 0 wins, 0 losses, he stands 178 centimeters tall, he weighed in at 70.5 kilograms, in the red corner, ladies and gentlemen, Gold Ursher! Isto kar sem govoril, kdo je največja zvezda trenutno v Balkanu, najverjetne je Gaj Mušec. Gaj Mušec, ki se je preselil na obalo, trenira tajski boks pod vodstvom legende, naše kickboksarske legende, lahko rečemo Jasmina Bačirovića. MMA se daj trenira po večini v TNT klubu, kjer treniraš tudi ti, v njegovem kotu tudi zaradi tega. Vidimo Gašper Sodnik, pogledamo si podatke, 17 starejši je Šabani, 2 cm višji je Gaj Mušec. Zdaj gre za res predzadnja borba večera, lahko rečemo velenski main event. In ali lahko Gaj Mušec kot prvi Velenčan danes pride do zmage, sami porazi Velenčanu, nič proti štiri, ampak mislim, da bi Velenčani vse prejšnje poraze pa brez zamerja do borcev, ki so izgubili, zamenili za zmago Gaj Mušca. Ibrahim je tukaj še bani, da pokvari zabavo v Velenju. Zdaj pa tudi pomembno, nevarno leteče koleno Gaja Mušca, ampak padel je zdaj v gard, oziroma v gard Mušca je padel Šabani. Atraktivno. Ja, pomembno je pri Gaju Mušcu, kako bo uspel nadzirati čustvo. Išče Arambar, ali ga ima, ali ga ima? Ima ga, konec je! Ne, da pravi, da ni tapkal. Kontroverzno. Ne. Kontroverzno. Konec je. To daje nekdom mogoče malce črno piko na to, vendar jaz mislim, da bi mu, moramo še enkrat pogledati v pričasnem posetku, mislim, da bi mu zlomil roko. Ja, delovalo je na hitro, da je potapkal, sedaj nekaj vroče krvi, poglejmo. Delovalo je, da je tapkal, delovalo je, kot da je tapkal. Ampak potem je ga izpustil. Ja, še enkrat, a ja, ne bo. Sedaj pravi... Aha, pravi, sodnik pravi, sedaj sem gledal, sodnik pravi, da je videl, da je tapkal. Ja, bomo videli, kaj bo Gaj povedal po borbi. Ja, malce kontroverznosti v tej borbi, vendar tudi še enkrat, ko sem videl posnetek, se mi je zdelo, da je tapkal. Mogoče bi morali pogledati še enkrat. Poglejmo še enkrat. Ja, jaz bi rekel, da je tam. Moram priznati. Jaz bi rekel, tudi kot sodnik. Mogoče bi bilo fair, da tudi Ibrahim pogleda posnetek. Pa se sami potem odločijo. And the winner of the 10th fight. By Arambar is Gaj Mušec! Vedno se enkrat, vse je to, što smo bilo, kje se dobro rokujemo. Ja, ben smo komalec, to je Gaj Mušec po Arambaru. Jaz mislim, no, seveda, naj še pogledajo sami fanti in se odločijo. Jaz, tudi če bi bil sodnik, bi nekako videl tisto rokico, ki je potapkala, pa je potem ni potapkala. Težko delo tudi sodnika, moram priznati. Tole ob meni je Gaj Mušec, Gaj zmaga pred tvojim domačim občinstvom v tvoji prvi profesionalni borbi, ampak nekaj kontroverznosti po koncu borbe. Kako si ti vse skupaj videl?
Ne morem nič reči, jaz vem, da sem primil dober armbar, sudija je prekinul, to je sodniška odločitev, ne moja, jaz nisem tist, ki sem se odločil, ko mi čakam, da bo naslednja Valhalla v Mariboru, Ibrahim Šabani rematch, vem, da je sposoben prikazati veliko več, vem, da sem je sposoben prikazati veliko več, Nec Preložnik, let's make this happen. Si čutil tapkanje, delovalo je, da želi potapkati, ampak takole mejno vse skupaj. Jaz težko rečem, da sem karkoli čutil, jaz sem grabil, jaz sem se fokusiral na svoj armbar. Torej, povratna borba pred njegovimi gledalci oziroma njegovem mestu v Mariboru. Let's make this happen, Nec Preložnik. Ena stvar še, pred ne gremo vsi domov oziroma počakamo še zadnjo glavno borbo večera. Danci Velenje je stoplo za mene. Vsi od prvega do zadnjega. Štiriindvajseti prvi je čas, da še enkrat stopimo skupaj in pokažemo, da proti politiki imamo ljudje moč. Ok? Velik aplavz za Gaja Mursa. Ja, Gaj Muršec pravi, da ni sodnik, on je zadržal armbar, dokler ga je sodnik ni odstranil, tako je pravilno, tako v borbi tudi mora biti. In ja, je pa rekel, da se lahko ta borba ponovi v Mariboru in mislim, da ima Nec lahko delo za nek co-main event ali celo main event za borbo v Mariboru. In ja, še enkrat, ko pogledam, jaz mislim, da je to bilo tapkanje. In ja, mogoče se motim, ampak prijemo še enkrat, ne. Jaz mislim, da je tu bilo tapkanje in da v tej kontroverznosti ni govor, ampak ja, lahko, zakaj pa ne, naredimo rematch, govorilo se bo veliko o tej borbi.